V četrtek 17. aprila je potekala 39. redna skupščina Zveze društev gluhih in naglušnih Slovenije. Skupščine se je udeležilo 23 od 26 delegatov ter tudi predsednik Mladen Veršič in podpredsednica Zveze Darja Pajk kot člana skupščine. Delegati so soglasno potrdili poročilo za leto 2013. Vsled finančni krizi, torej z 1.1.2014, ima Zveza 4 delavce manj, en delavec je danes. Zveza je kljub 16-odstotnemu zmanjšanju sredstev lani uspešno izpeljala vseh 18 posebnih socialnih programov na državni ravni. Leta 2014 bo še težje, saj je FIHO Zvezi dodelil 25% manj sredstev. Na podlagi edino široke in dolge razprave smo potrdili plan dela za leto 2014, čeprav živimo od iger na srečo in tudi naš plan je zelo močno odvisen od iger na srečo. Dejstvo je, da trenutno se v državi ukvarjajo z dvema izredno občutljivima zakonoma, zakon o igrah na srečo in zakon o lastninskem preoblikovanju Loterije Slovenije, in v primeru sprejetja predvsem zakon o igrah na srečo, kot je sedaj predlagan, bi to hudo ogrozilo finančno stanje tako zvez kot vseh invalidskih humanitarnih organizacij. Predlog zakona predvideva nekega umestnega posrednika pri pridobivanju sredstev iz iger na srečo, in vkolikor bi ta sredstva šla bodi si v proračun ali pa direktno na ministrstvo in preko teh razpisov, sem prepričan, da bi to močno poslabšalo stanje naših organizacij. Delegati so v luči krčenja sredstev razpravljali o prihodnjem delovanju zveze. Veliko smo se pogovarjali o racionalizaciji, o varčevalnih ukrepih, predvsem pa o tem, kaj nas vse skupaj čaka. Potrebna bo velika reorganizacija tako na državni kot tudi na lokalni ravni. Beležimo, da lokalne občine vedno manj financirajo društva, kot tudi FIHO vedno manj financira tako zvezo kot tudi društva. Prihodnost vsekakor je v tesnejšem povezovanju, reorganizaciji, racionalizaciji. Odprli smo tudi temo možnosti ustanavljanja invalidskega ali socialnega podjetja. Torej, FIHO je največji financer, potem pa imamo kar nekaj prihodkov še od članov. Veliko razpisov, bom rekel, je v... Predsednik zveze je ob koncu še enkrat pozval mlade, naj bolj dejavno pristopijo k delovanju svojih društev in podajo predloge za izvajanje programov. Na mladih članih namreč sloni prihodnost naših organizacij. Sam osebno se zahvaljujem predsedniku in podpredsednici zveze, delegatom skupščine, članom upravnega odbora in strokovni zvezi službe in v društvih, vsem predsednikom in strokovnim sodelavcem, da smo leto 2014, bom rekel, dobro preživeli, da imamo zelo visoko stopnjo zaupanja in sodelovanja, in verjamem, da bomo ta krizno obdobje, ki ne bo večno trajalo, premagali tako, da bomo ostali povezani, enotni, predvsem pa z vizijo za prihodnje.
Vodstvo zveze si bo kljub 25-odstotnem znižanju sredstev prizadevalo, da bo delovanje zveze in vseh 13 društev v letu 2014 teklo nemoteno in da bodo izvedeni vsi posebni socialni programi tako na državni kot lokalnih ravneh, saj se brez njih gluhi naglušni, gluhoslepi in osebe s polževim vsadkom ne bi mogli enakovredno vključevati v slišeče družbeno okolje.